Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Moram povedati, dolga leta že delam kot novinar v tem mestu in si štejem v minus, da pravzaprav nisem imel te informacije, ampak ne vem, če ste vedeli, v Mariboru obstaja in to na državni ravni, veljavno na državni ravni jezikovno sodišče in sicer na Teznu, v samskem bloku in pravkar obravnavajo en primer občana Franca K, ki je drugače v službi državnega svetnika, pa to niti ni toliko pomembno. Ob meni je sodnik gospod Igor Đukić. Gospod Đukić, pozdravljeni. Dobar dan. Torej, vi ste sodnik na jezikovnem sodišču. Sama lokacija je malo nenavadna, samski dom na Teznu. Ja, čujte, prostora se nismo sami izbirali, ne, tak da. Kaj čemo? Je pa tu, bom rekel, med stanovalci sigurno za enih 200 let kaznivih dejanj zvezi z jezikom, ja, to pa je res. Vi torej obravnavate in kaznujete nepravilno uporabo slovenskega jezika? Tako, in to je tudi prav, namreč jezik je tista osnova, identiteta nekega naroda in mora biti rabljen, pravilno neizkoriščan v namene, kot ga izkoriščajo. Se pravi, nepravilna raba pripelje tudi do hujših posledic. Ne. In to mi vkali zatremo, v bistvu. Ne. In naložite tako denarno kazen kot zaporno kazen? Tak, ja, odvisno, po potrebi. Ne. Kako huda je kršitev, seveda. Ne. A pravkar teče postopek proti občanu Francu K? Ja, zato najboljše, da kar prisluhnete. Milena? Ja, gospod sodnik? Milena, posnetek številka 1/120. Ja, gospod sodnik? Posnetek številka 1/120. Spuščam posnetek številka 1/120, gospod sodnik. Na tem mestu moram odkrito priznati, da smo se temeljito posvetovali z pravnimi in strokovnimi strokovnjaki. Ja, torej, evidentna zloraba jezika strokovnih strokovnjakov ni, lahko je samo strokovnjak. Ne? To je pretiravanje v smislu, da poveličujemo strokovnjaka. Ne? Strokovnjak je strokovnjak, ne? Če ima ustrezna dokazila in izkušnje. In govoriti o strokovnih strokovnjakih pač ne pelje nikamor. Milena? Ja, gospod sodnik? Posnetek številka 2/120. Spuščam posnetek številka 2/120, gospod sodnik. Prepričan sem, da nekateri manipulirajo z nekaterimi seznami in da mešajo jabolka z hruški. Torej, tu imamo jabolka z hruški, slovnično, nepravilno. Bom rekel namenoma, seveda, to ni slučaj, ne, ker vsi vemo, da mešalica teh dveh sadežev ne, pripelje do močne alkoholne pijače in zdaj delati si reklamo za to, kaj delaš po popoldanskem času, imaš neprijavljeno. To je še kaznivo na drugih inštancah. Ne. Mogoče preden nadaljujete, gospod sodnik Đukić, 120 posnetkov? Ja, mi bomo jih obdelali 5, ker enostavno že imamo naslednje obdolžence, tako da, ampak je jih pa 120, seveda. Ja. Milena? Ja, gospod sodnik. Posnetek številka 3/120. Spuščam posnetek 3/120, gospod sodnik. Sam sem se odločil, da bom zagotovil sredstva za nakup čolna. No, torej, čoln, oziroma niti ne znam naglasiti, kot je to obdolženi, seveda ni poznan kot plovilo, ki bi ga uporabljali, ne, pri nas. Verjetno gre za nekaj drugega, kar ne moramo registrirati kot plovilo in rabiti v tej zvezi, kot jo je rabi obdolženi, tako da huda kršitev zakona. Milena? Ja, gospod sodnik. Posnetek številka 4/120. Spuščam posnetek 4/120, gospod sodnik. Sedaj smo se odločili, da bomo religiozno kontrolirali vse te vozovnice. Leta dveru, ki je zelo občutljiva zadeva intimne narave, ne samo pri nas, tudi v svetu, v razpravo o avtobusnih vozovnicah je v bistvu kazenska odgovornost, ne samo odgovornost jezikovnega sodišča. Milena? Ja, gospod sodnik. Posnetek številka 5/120. Spuščam posnetek številka 5/120, gospod sodnik. Sam pa seveda pričakujem, da bo to agonijo, ki jo na nek način pelje tožilstvo proti meni v Mariboru, enkrat končalo. Ta je včerajšnji. Torej, če obdolžen je hotel povedati, da seveda so se na nek način nekdo spravil na njega, kar seveda ni res, ne, in izvaja določene akcije v zvezi s tem, je mislil na gonjo. Ne. Agonija pomeni vse kaj drugega. V bistvu napaka v stavčni zvezi, uporaba druge besede lahko privede ne samo do nesporazumov, temveč je že privedla tudi do vojn, ne daleč nazaj. Tako da, mi napišite, obdolžen je kriv in se kaznuje brez možnosti pritožbe. Denarna kazen 3800 evrov in
Mesec, ne, 3 mesece zaporne kazni. No, ko ste slišali, tako deluje torej jezikovno sodišče v Mariboru, da naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi in pazite na jezik.